Damska gubi u pisao današnju tekmu s Triglavom. Ja, kaj me rečem, rezultat kaže svoje. Zgubili smo za 20 točk, nekak nimamo širine. Predvsem pa igramo pre slabo obrambo, da bi lahko kontrirali neke takve hitri ekipi kot je Triglav. Pa tudi malo izkušenja manjka. In še verjameš, da se lahko ekipa Litije obstane v ligi? Ja, upanje je do zadnjega. Zdaj je do konca še ne vem, šest kol oziroma nekaj takega. In seveda upanje je do zadnjega. Mislim, da bomo dali vse od sebe, da se še nismo predali in da bomo probali doseči te zmage, ki nas peljejo vse kvalifikacije. Najlepša hvala. Hvala.